Bożansko. Hej, moja čoko družba, za tiste, ki ste z nami prvič, jaz sem Katja in tole je YouTube kanal Moje čokolade. Če še niste naročeni na naš kanal, hitro klikant gumb naroči se oziroma subscribe, odvisno imate angliško ali slovensko verzijo YouTube-a. Skratka, to uredit, da boste vedno na tekočem s tem, kaj se nam dogaja. Danes, kot vidite, sem v kraljestvu čokoladnih namazov. Jej! To je zame ful dober, jaz sem se ful veselila tega videa. V bistvu se veselim vsakega videa, ker je v vsakem ogromen ene čokolade. Tisti, ki me poznajo, sploh tisti, ki živijo z mano, vejo, da sem ogromna ljubiteljica Nutele. Res. In če po pravici povem, nikoli v bistvu nisem niti sprobavala drugih čokoladnih namazov. Ker vse veste, kako je. Človek se nečesa navad, nekaj mu paše, nekaj ve, da mu je dober. In se bolj kar nekako drži tega in ne stopi svoje cone udobja in ne proba ničesar novega. Nakar jaz brskam po spletni strani Moje čokolade, študiram, kakšen bo moj naslednji video, kaj bi lahko posnela in naletim na taro, en kup čokoladnih namazov. Sem rekla, to moram sprobati. Moram videti, kaj še ponuja tale svet namazov. Sigurno, mislim, vse vem, da Nutella ni edini namaz, ampak nikoli se ne ve, mogoče pa najdem nekaj, kar mi bo bolj všeč. Od vseh tehle sem sprobala čokoladno lešnikovega pa lešnikovega od Moje čokolade. K temu se vrnemo čist na konc. Ostali so pa zame nekaj neznanga, torej bom jih probala prvič. Ful se že veselim. Pa glejte naprej, če vas zanima, kako so se obnesli. Jaz sem se odločila, da bo vse tako mečko bolj pregledno, da bom tele namaze ocenjevala po treh značilnostih. Sicer prva je mazljivost, druga je, ko so sladki, tretja pa je čist subjektivna stvar, koliko so mi všeč. Vse mečko bolj pregledno sem razdelila namaze v pet kategorij. Dva namaza stevijo, dva bio-eko namaza, en namaz, ki v bistvu ne vem, kako bi ga uvrstila, torej ima svojo kategorijo, tri je namazi proteinela, namazi s proteini in pa dva namaza, ki sta narejena po receptu Moje čokolade, torej dva naša namaza. Začela s tema le dvema namazama stevijo. Stevija, za tiste, ki ne veste, je naravno sladilo, torej te dva sta od znamke Cavalier pa Toras. Tisti, ki ste gledali video z Ines Erbus, te dve znamki že poznate. Tile dva namaza sta brez dodanega sladkorja, sladkana sta izključno s stevijo. Tale Torasov pa je primeren tudi za tiste, ki ne prenašate glutena. Dajmo probati. Prvi bo Cavalierjev. Uta ful lepo diši po lešnikih. Drugi pa Torasov. Wow! Ta ima pa tok čokoladen von. Ok, wow, the best. Že prva dva sta me, wow. Mislim, sploh ne moram verjeti, da mi je nekaj, kar nima kile cukra noter, toliko všeč. Top. Ocenjevala jih bom številkami od 1 do 5. 1 je recimo najmanj mazljivo oziroma najmanj sladko oziroma najmanj okusno, 5 je pa potem najbolj. Torej, 1 je najmanj, 5 je najbolj. Isto kot v šoli. Mazljivost je, kot vidite, super. Je kar gost, ni pregost. Mazljivost, torej, če bi ocenjevala, bi rekla od 1 do 5, da je 3,5. Koliko je sladek, od 1 do 5, jaz bi rekla tudi 3,5, ni presladek, ni pa tudi premal sladek. Za okus bi mu pa dala jaz 4,5. Sicer bom mogoče s tem naredim malo krivice, ker če bi probala samo tega stevijo, potem bi bil čista petka. Ker sem probala še tega zraven, me je priznam mečken bolj navdušil Torasov. Za okus sem torej že povedala, za okus mi je tale čista petka. Top, the best. Koliko je sladek? Jaz bi rekla 4, ker se mi je zdel za odtenek bolj sladek kot tale Cavalierjev. Mazljivost pa, za mazljivost bi mu pa tudi dala 4,
ker je v bistvu spet je mečkam bolj gost, ampak z mazljivostjo nobenih težav. Naslednji namaz je goksela namaz, lešnikov namaz z mlečno čokolado. Tale mislim, da me ne bo prav presenetil, zato ker je nekak dokaj klasičen, standarden namaz. Ne vem pa, kako je s tem, koliko je sladek, koliko je mazljiv, to bomo še vse videli. Oh. Za tega morate biti mečken bolj močni. Ok. Von po lešnikih, kot da so samo lešniki. Tako, kot sem rekla, okus nobeno presenečenje, klasičen, namaz ful dober. Bi pa rekla takole. Mazljivost, mečken bolj gost je kot teletva, tako da je mečken teži mazljiv, jaz bi dala za mazljivost trojkico. Koliko je sladek? Pa ni pretirano, moram reči. Dajmo štirko, ker sigurno bo kakšen bolj sladek, da dam lahko pol v petko. Okus pa dajmo 4,5. Nadaljujemo. Lešnikov namaz, pa namaz s presno čokolado in bučkinimi semeni. Tale se sliš ful zanimiv in me res zanima, kakšen ga okusa je oziroma koliko bo to meni sploh všeč. Ker se pravim, jaz tistega, kar nisem navajena, je ful tako, a bo, a ne bo in zelo velikrat se zgodi, da mi neznani okusi na začetku niso všeč. Kaj pa ga probam 2-3, pol pa mi znajo kar prirast k srcu. Tako da bomo videli, dejmo jim šanso. Oba izdelka sta veganska. Tale lešnikov namaz je sestavljen iz 3 sestavin. To so lešniki, kakaovo zrna pa kokosov sladkor. Namaz je paste to. Brez laktoze. Brez glutena, brez palminega olja, brez aditivov in pa primeren za vegane. Za tale namaz, ljubčki moji, nimate nobenega izgovora, da ga ne probate. Zato, ker je pač primeren za čisto totalno vse. Da vidimo, če je pa tudi dober, če se ga sploh splača probati. Nima toliko izrazitega vonja. Tale me je pa glede na 2 glavni sestavini najbolj presenetil. Gre za namaz z bučkinimi semeni pa presno čokolado. Okay. Jaz bučke obožujem, presna čokolada je pa pri meni mečken pod vprašajem. Kakšne stvari so mi ful dobre, kakšne stvari mi niso dobre. Za tiste, ki ste gledali video, kjer je Ines probavala različne čokolade, ste lahko videli, da so me presne zadeve ful pozitivno presenetile. Tako da jaz upam, da bo s tem namazom tudi tako. Moram reči, da je izjemno trd. Sicer gre na kruh, ampak kot vidite je v kosu. Kada bi mazil maslo, a veste, maslo ga hočete lepo namazati na kruh, pa je v bistvu kar v enih kosih na konc. Zanimivo. Von ima čist podoben katale. Ampak če bi mi to dala za povohat zavezanimi očmi, ne bi vedela, da je neki s čokolado povezan. Probala sem oba dva. Kaj bi rekla? Tale lešnikov. Mazljivost je tam 2,5. So bili tele vsi prej bolj mazljivi. Koliko je sladek? 1,5, ker res ni. Okus pa čist subjektivno, jaz bi mu dala 3. Oba dva imata potencial, da se jih navadim, ampak rabim malo časa. Z bučkinimi semeni pa presno čokolado. No, mazljivosti ni, enko mu dam za mazljivost. Kako je sladek? 1, ker tudi ni sladek. Isto kot mečken manjše kot tale. Okus pa spet bi rekla 3. Ma potencial. Jaz osebno nisem še čista, ampak tisti, ki ste pa navajeni veganske hrane, presne čokolade, pa jaz mislim, da vam bosta the best. Naslednji 3 so namazi proti Nela, kot lahko že malo sklepate iz imena, so to namazi, ki imajo dodane proteine. 3 okusi. Dvojna čokolada, super crunchy, pa čokoladen namaz. Kaj lahko napovem? Lahko napovem, da bo super crunchy meni najboljši, ker jaz sem obsedena s stvarmi, ki hrustajo v čokoladi. Ali pa v namazih, ali pa v bombonih. Jaz
Babi moja ima vedno na zalogi uno ogromno vrečko zavitih bombonov, raznobarvnih, rdeči, zlati, modri. In eni imajo noter neke te zadevce, ki hrustajo, eni pa ne. In jaz si ne morem zapomniti, kjeri so tisti, ki imajo noter te hrustljave zadeve in vedno, skoraj vedno, pojem celo vrečo sama, da ja se dokopljam do unih, ki hrustajo. Torej, če pridem, pa vzamem enega, pa ne hrusta, jih jemljam toliko časa, da najdem unega, ki noter hrusta. Tale namaz je moj number one favorit izmed teh treh. Da vidimo, če je res. Prva stvar, ki jo bom rekla, je to, da sem imela prav. Tale, ki hrusta, božanski. Ostale dva v redu, ampak tale zmaga. Kaj bi rekla? Najprej tale dvojna čokolada. Mazljivost 4,5. Koliko je sladek? Ni sladek. Tale je v bistvu najmanj sladek izmed teh treh po okusu. Jaz bi rekla 3, ker res ni tako sladek. Okus, jaz bi mu dala 3,5. Super crunchy. Mazljivost 4. Koliko je sladek? 4. Okus 5. Hladen čokoladni, mazljivost 3,5. Koliko je sladek? 4. Okus 3,5. Ostala sta nam še dva namaza za sprobati. Če boste pridno pogledali cel video, vas pa na konc čaka še eno mehno presenečenje. Tako da, gleda do konca. Tale dva namaza sem jaz že probala in moram povedati, da sem navdušena nad okusom in nad sestavo teh dveh namazov. Radno lešnikov namaz pa lešnikov namaz sta narejena po receptu moje čokolade. In zakaj sta meni tako všeč? Oba dva sta narejena iz večkrat 50% lešnikov in pa ne vsebujeta nobenih dodanih olj. Tako da večino okusa tema dvema namazama dajo prav lešniki. In res, tisti, ki ste to že probali, pa tisti, ki še mislite probati, boste videli neverjetno razliko od kjergakoli drugega klasičnega namaza. Recimo že od tega legokselinga se razlikujeta k noč pa dan. V bistvu nista niti primerljiva z nobenim drugim namazom, razen sama sabo. Von je ful intenziven, zelo lepo diši. Morate jih pa premešati, boste videli, sta mečken bolj redka. Tega se sploh ne bom matrala, da kruh. Predvsem pri tem oleščku boste videli, da se zna narediti ena tekočina gor, to ni nič narobe, to pač lešniki spustijo, kadar dolg stojijo in kaj morate narediti, samo pomešati, kaj odprejte in to je to. In na to, da sem že povedala, da sta mečka bolj redka, je nekako logično, da je mazljivost pri obe dveh 5, torej sta ful mazljiva. Kaj se tiče tega, koliko sta sladka, torej jaz bi ima dala tukaj 5. Sta najbolj sladka od vseh danes sprobanih namazov. Okus je pa od 1 do 50. In men osebno gre sta te dva namaza najboljš na navadne palačinke. Moja čokolada, vi pa čim prej začnite delati namaze v večjih embalažah, ker pri men to ne zdrži niti 2 dni. Evo, čoko družbica, pa smo prišli do konca tega videa. O vseh teh izdelkih si več lahko preberete na spletni strani moje čokolade. Spodi v opisu so vsi linki do teh izdelkov. Jaz pa, ker sem toliko cool, sem vam zrihtala še popust na celoten nakup in sicer s kodo namazi imate 10% popusta. Ni za kaj. Lepo se imejte in še nas glejte. Mua! Čau!